Lep pozdrav v skupini Bhagavad Gita Drugul duhovni modrosti. Danes se vam javljam iz Simhačlana, iz Nrisimhove farme, če se tako izrazim, na Bavarskem, v Nemčiji. Danes nadaljujemo z 11. poglavjem Bhagavad Gite in sicer bomo nadaljevali od 22. verza. Poglavje nosi naslov Gospodovo vesoljno telo, ne, kozmično telo. Ok, pa bomo najprej začeli z ugodnimi mantrami. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam. Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udhirayet Nashta Preshva Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatyuttama Shloki Bhaktir Bhavati Naishtiki Namo Vishnu Padaya Krishna Prashta Bhutadesh Mataradana Swamiti Namine Namo Vishnu Padaya Krishna Prashta Bhutadesh Mati Bhakti Vedanta Swamiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shrinavadi Paschatyadi Shatarine. No, še enkrat lepo pozdravljeni. Torej, kot smo rekli, mi nadaljujemo z 22. verzom 11. poglavja. Za začetek bomo nekoliko osvožili spomin, zakaj gre. V konec 9. poglavja je Krišna naročil pravzaprav Arjuni, kako lahko doseže najvišjo popolnost, in sicer tako, da se ga vedno spominja, da postane njegov bhakta. Man mana bhava mat bhakto, mat yaji mam namaskuru. Se pravi, in mi izkazuj češčenje in se mi priklanja in tako naprej. Skratka, povedal mu je v bistvu skrivnost, veliko skrivnost. Že na samem začetku 9. poglavja mu pojasni, da mu bo razdelil največjo skrivnost, da mu bo govoril o resnici veliki skrivnosti, in sicer iz enega samega razloga, zato ker je brez zavisti in zato lahko razume to skrivnost, ker je brez zavisti, ker je njegov bhakta, kot je že na samem začetku 4. poglavja to Krišna pojasnil, zakaj je Arjuna primeren poslušalec Bhagavad Gite. Ja, no in potem v 10. poglavju mu Krišna pojasni Arjuni, kako je on vir vseh svetov. Kako je on prav vir vsega, kar nas obdaja. In glede na to, da je on vir vsega, kar nas obdaja, je Arjuna želel naprej vedeti, kako ga lahko zaznava on v vsakdanjem svetu. Sploh je to pomembno za ljudi, ki nimajo transcendentalnega uvida, ki se ne morejo povezati z gospodom na transcendentalni ravni in iščejo neko oporo v otipljivem svetu. In zato Krišna potem skozi 10. poglavje opisuje, kako je on kralj med ljudmi, kako je on morje oziroma ocean med vodami in kako je on najmogočnejša razna bitja, kako je on zavest v živih bitjih, kako je um med šuti, se pravi, vsaka stvar, ki je najbolj prominentna, predstavlja Krišna. Ja, no in potem Krišna se to pojasnil, on je smrt, posebljena smrt, on je rojstvo vsega, kar še lebo. On je tista sila, ki prodi stvari in je tudi tista sila, ki povzroča novo rojstvo, kot je ta priblašena sila med moškim in žensko in tako naprej. No in potem v 11. poglavju pa zdaj Arjuna zanima, bi rad še ozrl tisto, o čemer mu je Krišna prepovedoval v 10. poglavju. In bi rad videl
to vesoljno podobo, ki izžareva vse te veličastne podobe, ki jih je Krišna prej mu opisoval v 10. poglavju. In da bi lahko Arjuna vzrl to podobo, mu je Krišna podaril najprej božanski vid. In tukaj veliki učitelji, kot smo že tudi večkrat omenili, to pomeni, da mu je Krišna vzel transcendentalni vid, s katerim je bil Arjuna kot Krišnov prijatelj prežet, in mu dal nižji božanski vid, se pravi nebeški vid. Da mi te čakšuš, da me lahko vidiš mojo veličastje. Nato mam še kasi draštum, ana ne iva sa čakšuša, da imam da dam te čakšuš, ejšmaram porušu. Se pravi, pršem je jogom ejšvaram, se pravi, poglej mojo neznansko mistično moč, ja, z temi nebeškimi očmi, božanskimi očmi. Ok, no in potem tukaj Krišna, mislim Arjuna, najprej mu to pokaže, in Sanjaya to pripoveduje Dhritarashtri, kaj vse je videl Arjuna, in potem Dhritarashtra pripoveduje o tem, kar je Arjuna pripovedoval Krišni, kaj je on videl, vzrl na nebu, naenkrat pred seboj, z vseh strani ga je obdajala strašna vesoljna podoba, kakršne ni pričakoval. In je zaradi te podobe je se prestrašil, in je izgubil ta občutek, da je Krišna njegov prijatelj, in ga je prevzel strah, strah in spoštovanje. Ja. To je pomemben podatek, da to veličastje, če nismo na najvišji stopnji duhovne popolnosti, nam povzroči strah. Medtem ko prebivalcem Vrindavane, ki so na najvišji stopnji čiste ljubezni do Krišne, ta odnos, to zavedanje o gospodovem veličastju ni podrlo njihovega odnosa s Krišno. Ja. Tako da je to posebna milost, ki smo jo prejeli po Prabhupadu in po gospodu Čajtanji, da mi lahko spoznavamo in začenjamo hrepeneti po odnosu, kakršnega imajo prebivalci Vrindavana do Krišne. Ja. No, in zdaj potem, se pravi, Arjuna opisuje, kar vidi. Vidi veličastne podobe, obdane s kitami cvetja, gospod drži razna orožja v rokah, školjko, disk, ki on je z ognjem, sežiga ta svet, iz oči mu in iz ust mu bruha ogenj, ja, njegovi očesi sta sonce in mesec, ja, in skratka mogočen, veličasten, in vsi polbogovi začudeni gledajo njegovo podobo. Ja, no in zdaj imamo tukaj vers, ki tudi nadaljuje ta opis, 22. vers, in pravi: Rudraditya vasavoječa sadhya vishveshvanau marutashchoshno prashcha Gandharva yakshasura sida sanga vishante tvam vismitashchaiva sarvi. Ja. In sicer pravi, vse emanacije Šive, se pravi Rudra, Rudra pomeni Šiva. In beseda Rudra sama po sebi nakazuje jezo. Jeza, Rudra je poosebljena jeza. In on ima razne emanacije svoje podobe, izvorni Rudra, se pravi Šiva,
In vse te emanacije v bistvu so spremljevalke, bi lahko rekli, spremljevalci gune nevednosti, se pravi tama gune. Se pravi, to je guna uničenja, razdora. Ja. Se pravi, vse emanacije Šive, pa tudi Aditje, Vasuji, Sadje, Višvedeve, oba Ašvija, Maruti, predniki, Gandarve, Jakše, Asure in polbogovi, ki so dosegli popolnost, a ne Side, te gledajo z velikim začudenjem. Gospoda, se pravi, zrejo vsa mogočna višja bitja z velikim začudenjem. Torej, to kaže na to, da Gospodu ni nihče enak, kaj šele, da bi ga presegel. Gospodu ni nihče enak. Ja. Je čist svoja transcendentalna kategorija. Zdaj, gospodova posebnost, če se tako izrazim, je to, da ima svoje bakte za več od sebe. In to je še en poseben v bistvu nauk, ki ga moramo prijeti po gospodovi volji, da razumemo, da so gospodovi bakte neprecenljivi. Ne že iz tega stališča, ne, ker so transcendentalna bitja, ne, gospodovi bakte so v resnici transcendentalna bitja, tudi če imajo na videz človeške pomanjkljivosti, so ne glede na te človeške pomanjkljivosti, so v resnici transcendentalna bitja. Zakaj so transcendentalna bitja, bakte? Zato, ker mi gospodu ne moremo služiti z materialno energijo. Ne, materialna energija pomeni ločenost od gospoda. Materialna energija je maja in Krišna pojasnjuje to majo mislim, da v 9. poglavju drugega speva Šrimad Bhagavatama, ko govori o bistvu samega Šrimad Bhagavatama v Čaturšloki, tako imenovani v 4 verzih, ki podajajo bistvo celega Šrimad Bhagavatama. Ko pravi, Rtirtam yat pratyeta na pratyeta chatmani, tadvitya tatmano mayam, yata vaso yatatama. Skratka, da tamas ali maja je v resnici tisto, kar je na videz ločeno od Krišne. In zdaj, če mi uporabljamo nekaj zaslužene Krišni, to ni ločeno od Krišne, ampak je povezano s Krišno. Se pravi, Krišnovo sveto ime, ki ga bakte izgovarjajo redno, a ne? Če ne drugače, vsaj 16 krogov na dan. In poslušanje v Krišni, branje v Krišni, njegovih besed, a ne? Potem služenje na druge razno razne načine, kuhanje za Krišno, ko mi darujemo hrano Krišni, moramo pripraviti hrano za Krišno, in druge stvari, ki jih delamo s to zavestjo, da kot božji služabniki upravljamo, pravzaprav je to transcendentalno. Se pravi, naše misli, ki jih uporabljamo za služenje Krišni, naše roke, ki jih uporabljamo za služenje Krišni, naša usta, ki govorijo o Krišni, naša ušesa, ki poslušajo o Krišni, so vsi vsaj tisti hip, ki jih uporabljamo za služenje Krišni, so transcendentalni. Ja. Torej, glede na to, so bhakte transcendentalna bitja. Ja, in so zato vsega spoštovanja vredni. Ja. In Krišna pravi, da so več od njega. Jih ima za ne sebi enake, ampak za sebi nadrejene. Ja, ki jim
je on poklican služiti. Ja, torej, tukaj imamo pa pol bogove. Pol bogovi po samem pravilu niso čisti bakte, a ne? Ne vsi. Dobro, Rudra je ravno tako čisti bakta. Vajšnavanam jatašambu med vajšnavimi je Šambu ali Šiva največji. Ja. Torej, je on ravno tako transcendentalno bitje. ja. No, in zdaj tukaj govorijo o tem, kako še druga bitja, ne, poleg Rudre, ki je torej posebna jeza, ne, tudi gospod uporablja jezo, v tem primeru se on pojavlja kot Rudra, uničevalec, ne, v končni fazi, kot smo rekli v tem verzu iz Šatršloke Šrimad Bhagavatama, je vse nekako on sam, Krišna, ne, vse je povezano z njim. On uporablja svojo to energijo jeze, ne, se pravi Rudre, z namenom uničenja tega sveta. Ne, ker ta svet je namenjen v resnici pogojenim živim bitjem, da dvignejo svojo zavest na transcendentalno raven. Prej ali slej. In če ne delujejo v tej smeri, zapravljajo svoje življenje. In večina živih bitij v tem vesolju zapravlja svoje življenje. Tudi mi, ki smo stopili na pot bhakti joge, dokler ohranjamo neko stopno materialne onesnaženosti, ne, dokler razmišljamo ločeno od Krišne, dokler želimo uživati ločeno od Krišne, ne, dokler svojo pozornost namenjamo čemu drugemu kot Krišni, v nekem smislu zlorabljamo energijo, v katero smo položeni. In Krišna potem to energijo znova in znova obnavlja. Tako kot mi, če hočemo vzdrževati neko posest ali neko hišo, recimo, jo moramo nenehno obnavljati. In nekje je ne začne propadati že do take mere, da je treba nekaj porušiti, pa na novo zgraditi. Ne. Se obnavljanje več ne splača. Ne. Je neučinkovito, pa zapravimo veliko več energije z vzdrževanjem, kot s tem, da stvar podrejemo in na novo postavimo lahko. Ne. No in ravno tako je tudi z vesoljem. Dokler ga je smiselno vzdrževati, ga Krišna vzdržuje v svoji podobi Višnuja, se pravi nad duše, in ustvarja kot Brahma in uničuje kot Šiva. Ja. In zdaj tukaj je tudi druga živa bitja, hkrati pa on je sicer Rudra in Šiva in vsi tele razni polbogovi, hkrati pa to on presega in je zunaj vsega. Ne? In to Krišna tudi pojasnuje v 9. poglavju Bhagavad Gite. Kako on prežema vse, kako je on v vsem, kako je on del vsega, hkrati pa je on zunaj vsega. Ne? Ga ni v teh stvarih. Ne? Skratka, Krišna je vrhovni mistik. Je v nas in ni v nas. Ne? Samo čisti bakta gospoda zaklene v svoje srce in gospod ne more več pobegati. Ne? Se pravi, gospod ima, mislim, čisti bakta ima gospoda vedno v srcu. Ja. Postane njegov jetnik. Krišna je vrhovno edini, ki podarja osvoboditev. A ne? Se pravi, on je tisti, ki daje osvoboditev. Vsi smo jetniki,
In edini Krišna je tisti, ki daje ključ do osvoboditve, takšne ali drugačne. In zdaj čisti Bhakta pa spremeni Krišno v svojega etnika. Tako da Krišna ni več svoboden, ampak je jetnik čistega Bhakte. Je v resnici ujetnik ljubezni. In samo ljubezen ima tisto moč. Prema Bhakti, ker Bhakti delimo na tri, v grobem na tri dele, na Sadhana Bhakti, Bhava Bhakti in Prema Bhakti. In za Prema Bhakti je značilni dve lastnosti, in sicer je Sandranandra Visheshatma, prinaša zgoščeno blaženost, in je Šri Krišna Akaršini, tista, ki si podredi, ki pritegne samega Krišna, ki privlači samega Krišna. Ja, se pravi, Bhakti je vrhovna moč. Moč Bhakti je nad močjo Krišne. Ja, se pravi, Bhakta razvije to moč, da ujame samega Mukundo, tistega, ki podarja osvoboditev. Ja. Ok. In potem imamo tudi razne druga bitja, Aditje, Vasuje, Sadje, Višvedeve, Ašvije, Marutije, Prednike. Ne, se pravi, zdaj mi ne bomo se vsem temlem posvečali, posebej. Lahko omenimo tiste, ki so nam blizu, razni predniki. Slovenci smo znani po čaščenju prednikov, kakorkoli obračamo. Recimo v času Jugoslavije, nekateri se je še spomnimo, je Slovenija edina praznovala dan mrtvih, kot se je takrat imenoval. Zdaj imamo dan spomina na umrle, če se ne motim, da se tako imenuje. V resnici je bil to dan vseh svetnikov, vsi sveti. Ko Slovenci častijo v bistvu prednike, in takrat je na grobovih, ljudje grejo na grobove, množično, tudi čisti ateisti, brezbožniki, nimajo nobene vere, ne v reinkarnacijo, ne v nič, ampak prednike pa še zmeraj častijo, jim nesejo svečke na grob in se posvetijo spominu nanje. Ja. In medtem ko jaz sem, takole, ko sem gledal po Evropi, so drugje grobovi bistveno bolj zanemarjeni kot v Sloveniji. V Sloveniji za grobove ljudje zelo skrbijo. Torej, smo tradicionalno Slovenci nekako častilci prednikov. Ja. No, in predniki so odvisni na Pitri Loki, se pravi, to je planet prednikov, od čaščenja svojih potomcev, da lahko normalno živijo to je nek višji planet, kamor grejo razmeroma pobožna bitja. Pobožna bitja. Neke vrste nebeški planet. Ja. In dokler so njihovi potomci pobožni, oni lahko vzdržujejo svoj položaj na tem nebeškem stanju, ker se črpajo iz njihovih pobožnih del. Ampak zadeva je taka, da ljudje so vse bolj brezbožni, in ti predniki padejo iz svojega položaja, in odgovarjajo tudi za svoje grehe, ki so jih storili v življenju. In vsako živo bitje greši, ali hočeš, nočeš. Lahko smo še tako zavestno pobožni, ampak smo hkrati tudi grešni, ker moramo v tem svetu na tak ali drugačen način preživeti. In kot pravi Šrimad Bhagavatam v prvem spevu,
Ahastanisa hastanam, apadani čatušpadam, falguni tatra mahatam, jivo jivasya jivanam. Se pravi, eno živo bitje živi na račun drugega živega bitja. In tudi mi, ko jemo vegetarijansko hrano, je to ravno tako pobijanje živih biti, zato da mi preživimo. Ne? Pa z vsakim korakom pomendramo ne vem koliko živih biti, z vsakim vdihom uničimo ne vem koliko živih biti. Naš imunski sistem pobije nešteto enih živih biti. Skratka, mi smo zapleteni v ta svet karme, se pravi posledic našega delovanja, če to želimo ali pa ne, popolnoma, ne moremo ven iz tega. Enostavno, sami ne moremo se rešiti tega dolga, ki si ga nenehno nalagamo. Ne, da bi se naš dolg zmanjševal z nekim zglednim življenjem, ampak se naš dolg kljub zglednemu življenju povečuje, nenehno povečuje. Ja. Edina možnost, da se izvijemo iz tega sveta, je, da se povežemo s transcendentalnim gospodom, ki je onkraj vsega tega. In potem, da mi svoje življenje posvetimo njemu. In glede na to, da smo Slovenci, smo rekli, tradicionalno častilci prednikov, tudi predniki imajo največjo korist od naše, tisti, ki je nagnen k temu, da bi poskrbel za svoje prednike, a ne, da mu je to veliko pomeni, bo najbolj za svoje prednike skrbel z bhakti jogo, s petjem gospodovih svetih imen. Tako, s petjem svetih imen, poslušanjem o Krišni, Krišne kata, združenjem s bhaktami, ki se vidi temelji na Krišna kata in na čaščenju prasadama. Ja, no, potem imamo tukaj gandarve. Gandarve so razni gospodovi slavilci in pevci, nekakšni angeli, ki pojejo gospodovo slavo. In potem imamo tukaj gospoda občudujejo, oziroma gledajo z velikim začudenjem tudi jakše, asure. Ne, to so v bistvu neka demonska bitja tudi, neke vrste. Asure so brezbožneži, oziroma so nasprotniki Boga. Sura pomeni polbog in asura je zanikanje tega. Ne. Se pravi, asura je pobožen človek, mislim, sura je pobožen človek in asura je brezbožnik. Ne. Oziroma božji nasprotnik. Ampak tukaj, ko Krišna razodeva to vesolno podobo, ga občuduje vsa živa bitja. Ne. Pravzaprav, če se mi zavedamo ali pa ne, nenehno gospoda zremo v gospoda z velikim začudenjem. Ker karkoli nam prinaša začudenje v tem svetu, je to samo iskrica gospodovega veličastja, kot je to pojasnil Krišna že v konec 10. poglavja. Jatjat vibhutima cetvam, šrimat urjitam eva, tatatavavaga cetvam, mamate džomša sambavam. Se pravi, vse, kar je veličastnega, lepega, osupljivega, privlačnega na tem svetu, izvira samo iz iskre gospodovega veličastja. Ja. No, in ne samo, da te nižja bitja in višja bitja gospodov občudujejo in gledajo z velikim začudenjem, ampak tudi side, se pravi bitja, ki so dosegli popolnost. In če se spomnimo iz 10. poglavja Bhagavad Gita, Krišna pojasnjuje, da med sidami je Kapila. Ne. Se pravi, on sam, pravzaprav njegova emanacija, sin Devahuti, Kapila Muni. Ja, je predstavnik popolnih biti. Ne. Jasno, popolna bitja so tista, ki svoje življenje posvetijo služenju v gospodu, ne, razumevanju gospoda. Ja. Ok, tukaj vidim, da imamo eno vprašanje,
Marcel sprašuje, omenili ste, da so bakte transcendentalna bitja in kot taki vredni vsega spoštovanja. Bi lahko povedali še več o tem, kako lahko gojimo primerno nastrojenost in odnos do bakt, na katere oporne točke se lahko opremo pri tem? Lepo vprašanje, Marcel. Ja, zdaj, kot smo rekli, bakte so transcendentalna bitja. Zdaj, kako lahko gojimo primeren odnos, ne, do bakt? To Rupa Gosvami pojasnjuje v Nektarju duhovnih napotkov v Upadešamriti v 4. verzu in pravi, da dati pratigrihnati, guhjam akati pričati, bungte bođo eti čeiva, šat vidam priti lakšanam. Govori o ljubečih odnosih z baktami. Povrh vsega, to bomo, najprej bomo se temu posvetil, skratka, ljubeči odnosi, ki Rupa Gosvami pojasnuje, jih je šest vrst. Ne? Šat vidam, šat pomeni šest, vidam, se pravi razdelko, šat vidam priti lakšanam. Rupa Gosvami je vse zelo znanstveno sistematiziral. In je razdelil ljubeče odnose v šest vrst. In sicer da dati pomeni, da baktam dajemo. Dajemo stvari. Jih obdarujemo. Največji dar je seveda naša bakti v srcu. To je največji dar, ki ga lahko dajemo drugim živim bitjem. Komorkoli, ne? Še posebej pa baktam. Ja. In torej, če hočemo druge obdariti, kaj je pravilo? Pravilo je, da moramo sami imeti. Če hočemo drugim kaj dati, moramo sami najprej to imeti. Ne? Ja. In če hočemo z baktami deliti največji dar, to je naša bakti, jo moramo zelo dobro gojiti, ali, tudi sami. Z rednim mantrami svetih imen, to je najmočnejši proces ali, našega bogatenja. Potem, da se hranimo izključno samo s prasadama. Hranjenje s prasadom je sicer ekstra lahko in prijetno, ampak da se hranimo izključno samo s prasadom, je že bolj zahtevna naloga, ampak nam prinaša veliko duhovno moč in Krišnovo zadovoljstvo. Ne? Ker hranjenje izključno samo s prasadom je neke vrste žrtvovanje. V bistvu, kot smo že večkrat na teh naših predavanjih povedali, je vsako naše dejanje neke vrste žrtvovanje. Ker se ker storimo, vložimo nek trud v karkoli pač storimo, ampak je to naše žrtvovanje lahko namenjeno ali zmeraj namenjeno nekemu božanstvu, resnici. Ali je namenjeno božanstvu našega prahu, ki obdaja našo živo silo. Ali pa je namenjeno Krišni. Samo te dve možnosti sta v resnici. Tudi če častimo neka druga živa bitja, ne, ker Krišna pojasnuje, da vsi pravzaprav nekoga častimo, mi smo bitja čaščenja, ampak Yajanti Satvika Devan, Yaksha Rakshamsi Rajasa, Petam Bhuta Ganam Shani, Yajanti Tamasajanaha. Pravi v 17. poglavju Bhagavad Gita. In sicer, da ljudje v vrlini častijo bogove, v strasti častijo jahše in asure, se pravi demon, razne oblike demonov, in v nebednosti častijo duhove in prikazne. Ja, se pravi, vsi nekoga častijo. Ne? Tudi če tako zagrizen ateist, nekoga časti, ne. Slavi nekega politika
ali slavi nekega športnika, ali slavi nekega znanstvenika, ali pač nekoga, ki ga občuduje. In to je v naši, vsajen v našo naravo, naravo vseh živih biti, da nekoga častimo. Da nekoga častimo. Lahko častimo konc koncev, mislimo, da častimo sebe, ampak s tem v resnici častimo samo ta naš prašni ovoj. Ne? Se pravi, grobi prašni ovoj ali subtilni prašni ovoj, ki nima z nami v resnici nič skupnega. No, in če se vrnemo k temu čaščenju, ne, se pravi, kot smo rekli, bakte so tisti, ki častijo na transcendentalni ravni. Bakte so transcendentalni ravni, niso ne v vrlini, ne v strasti, ne v nevednosti, ampak na transcendenci. In zato častijo transcendentnega gospoda, Krišna. Medtem, ko ljudje v vrlini častijo bogove. In to se v območju, kjer ni, ne poznajo pol bogov, recimo pri krščanstvu, začne izražati pri čaščenju svetnikov. Ne? In zakaj častijo ljudje v vrlini bogove? Ne s tem namenom, da bi zares zadovoljili bogove, ampak s tem namenom, da bi sami dobro živeli na zemlji. Ne? In ravno tako večina kristijanov imajo razno razne priprošnike, ne? Se pravi razne svetnike, ki jih častijo z namenom, da bi sami dobro živeli, ne? V materialnem svetu. In šli v nebesa in tako naprej. Tako kot Prešeren pravi v svojem sonetu o vrba, ne, pravi, pred ognjem dom, pred točo mi pšenico, mi bližnji sosed varoval svet Marka. Ne, tako nekako. Se pravi, svet Marko je postane nekako predmet njegovega čaščenja, ker je bližna cerkev je posvečena svetemu Marku v vrbi. In kaj je njegov namen čaščenja svetega Marka, je, da bi mu varval dom pred ognjem in pšenico pred točo. In v takem duhu ljudje častijo polbogove, da bi jim prinašali razno razne materialne blagoslove. Ja. No, in in zdaj ljudje v strasti častijo demone in večina sodobnega sveta je v tej kategoriji. Ne, častijo razne politike. In politiki, ki so ateisti, so asure, se pravi so demoni. In rakša se. Tisti so krvosesi. Dejansko so krvosesi. Ne. Pijojo ljudem kri. Z norimi odredbami. Ne. Ki ljudi zasužnujejo in tako naprej. In cela situacija svetovna je v resnici zelo demonska. Njihov fokus je brezbožen. Ne. Je kako v bistvu ropati na takšen ali drugačen način ljudi. Ne. Tudi imajo lahko še tako lepe besede in ljudi privlačijo, ampak vsak, ki gradi svoje politično ali kakršnokoli poslanstvo na kakršnemkoli temelju, ki ni Bog, je demon, je krvoses, je v resnici naš sovražnik v kakršnemkoli smislu. In take ljudi častijo ljudje v strasti. Politike, znanstvenike, športnike, kogarkoli že, ki ne temelji svojega življenja na Bogu in na danem služenju Krišni. Ja. Ok. In zdaj smo rekli, da bakte so transcendentalni. In odnos do bakte smo rekli po Rupa Gosvamiju,
je, da se obdarujemo drug drugega, da torej da dati je prvo načelo in pratigrihnati, da sprejmemo, kar nam drugi dajo. Ne? Potem drugo načelo, mislim tretje, je guhjam akjati pričati. Se pravi, to sta tretje in četrto načelo, je, da mi zaupno razodevamo svoje misli in poslušamo svoje, mislim, svoje sogovornike, bakte, se pogovarjamo z baktami o zaupnih stvarih. In najbolj pomembna stvar pri takšnem pogovoru med baktami je seveda pogovor o našem čiščenju Krišne. Se pravi, kot smo rekli, pri dajanju je najboljši dar seveda, zdaj, dokler smo mi še dosti pogojeni na materialni ravni, razmišljamo o materialnih stvarih. Damo človeku neko darilo, kaj pa jaz vem, neko vazo ali rožo ali karkoli že in mislimo, aha, to je darilo. Je darilo, ampak je minljivo darilo. Ne? Seveda mi lahko to, ta dar, ki ga prejmemo, uporabimo za služenje Krišni in je zato neprecenljiv tudi ta dar, če ga mi uporabimo seveda za služenje Krišni. Ampak še najboljši dar je, da imamo mi polno srce bakti in delimo z drugimi svojo bakti. In tukaj pri pogovorih o Krišni, mislim, pri tem odkrivanju svojih misli, pri pogovarjanju z drugimi, zaupnem pogovoru z drugimi, je najboljši način zaupnega odnosa, pogovarjanja o Krišni, je, da razodevamo, mislim, da se pogovarjamo o tem, o čaščenju Krišne, o zaupnem čaščenju Krišne, kako se mi povezujemo s Krišno na zaupen način. In to je prijateljski, to je možno samo v prijateljski zvezi. Zato Rupa Goswami to govori, da moramo razvijati prijateljske odnose s Krišno, z baktami. In to je raven madhyama bakte. Ne? Kot pojasnjuje to Krišna v 11. spevu Šrimad Bhagavatama, ko pravi Išvarita dadadineshu balisheshu tapas vishatsucha prima maitri kripopeksha yah karoti samadhyama. Se pravi, madhyama bhakta je tisti, ki goji ljubezen do Krišne, prema, potem do bhakti prijateljski, do nedolžnih je usmiljen, in končno do zavistnih, zavistne živa bitja se ne zmeni. Ne? Se pravi, je indiferenten, če se tako izrazim. Ja. In torej, Rupa Goswami nas tukaj poučuje, kakšen odnos moramo gojiti do bakt, da dvignemo svojo zavest na raven madhyama bakti. Ne? Torej, pomeni to, da imamo resno vero v Gospoda. In resno vero v Gospoda razvijamo z življenjem posvečenim Gospodu. Mi sicer ne bomo razvili resne vere v Gospoda in da vstopamo po poti čiste bakti. Čiste bakti. Čim imamo druge želje, gojimo v svojem srcu. Pot čiste bakti ne pomeni, da smo mi popolnoma očiščeni vsega. Ne? Danes na predavanju tukaj v Simhašaranu
je Adi Puruša Prabhu, ki je trenutno tudi tukaj, rekel, da si mi to besedo čisto razlagamo z trpljenjem. Da nam čisto prenaša trpljenje. Ampak to je iluzija. Ne? Čisto nam prenaša največjo radost v resnici. Nam prenaša blaženost. V resnici nam trpljenje prinaša nečista zavest. Ker nečista zavest, ki je ločena od Krišne, nam prenaša trpljenje. Nič drugega nam ne prenaša trpljenje na svetu, kot nečista zavest. Nečista bhakti je tista, ki nam povzroča notranjo stisko. V resnici. Samo čista bhakti je tista, ki nas osvobaja vseh stisk. A ne? Nas dvigne na raven Vaikunte. Akunta Dišnje. Ja. Kot to v tretjem spevu govori Šukadeva Gosvami. Ja, nas dvigne na raven popolnega notranjega miru. Ne? In ne samo miru, ampak blaženosti v resnici. Ja, in potem je to Guhjam Akati pričati. Se pravi, da se pogovarjamo o svojem češčenju Krišne. In seveda moramo gojiti duha čiste bhakti, da pridemo vsaj do stopnje Madhyama bhakti. Se pravi, srednje ravni bhakti. In bhunkte bodhayati caiva. In Rupa Goswami pojasnjuje še dve načeli, in sicer, da mi hranimo bhakte in sprejemamo prasadam. Se pravi, to je zelo pomemben, kot tudi pravi slovenski pregovor, da ljubezen gre skozi želodec, je, da drug drugega hranimo s prasadamom. Z Božjo milostjo. Seveda je prasadam tudi v obliki Krišna kata, ampak prasadam je tudi v obliki okusne Krišni darovane hrane, pripravljene z ljubeznijo. To je zelo pomembno, da je hrana ne samo darovana Krišni, ampak da je hrana tudi pripravljena za Krišno. Se pravi, da če je le mogoče, da mi ne kupujemo pripravljene hrane v trgovini, ne? Kakršnekoli pripravljene hrane v trgovini. Se pravi, take hrane, ki bi jo, razen seveda take hrane, ki že sama po sebi drugačne sploh ne moreš dobiti, kot je recimo sadje. Sadje ali pa kaj podobnega, zelenjavo pa že moraš pripraviti, ne? Razen take, ki lahko kar tako uživamo, ki lahko kar tako darujemo Krišni, kot se recimo kakšen paradižnik. Ampak sicer že zelenjavo moramo pripraviti, sadje je izjema, ki ga darujemo takšnega, kakršen je. Ampak vso drugo hrano pa v resnici ne kupujemo pripravljene hrane, kdor je resen na poti bhakti. Ampak kupuje hrano, ki jo pripravi z ljubeznijo za Krišno. Se pravi, nepripravljeno hrano. Tako. Ja. In s tako hrano, ki jo mi pripravimo z ljubeznijo za Krišno, hranimo bhakte. To je primerna hrana za bhakte. Da je pripravljena z ljubeznijo za Krišno in potem prasadam, Krišno prasadam darujemo bhaktam. Ja, tako. In da mi tudi smo deležni take ljubezni od bakt. Ja, to je šest načel, s katerimi moramo graditi odnos do bakt. Ja. Na katere oporne točke, in to so te oporne točke, ki se na njih opiramo. In potem Rupa Goswami še naprej pojasnjuje, kakšen mora biti naš odnos do bakt. In pravi Krišneti, jaz je kiritam malasadrijeta, dikša stečet pranatibišča, bačanta mišam, šušušaja, bačana vigjama, nannamanja, ninda, dišunja, hridamit, pisetja, sangalabdja. In sicer, da bi morali
v srcu spoštovati vsakega, ki poje Gospodovo sveto ime. Se pravi, se zavedati, ki je povezan z Bogom na takšen ali drugačen način. Se zavedati, da je ta človek, ki je Božji človek in mu izkazovati globoko spoštovanje. Recimo, če je kdo bakta, ne, ta je vesel, ko vidi človeka na takšen ali drugačen način povezanega z Bogom. Recimo tudi, če gre nek duhovnik ali pa nuna po cesti, a ne pa da ga vidimo, je bakta vesel, da tukaj gre nek božji človek. Se pravi, človek, ki je svoje življenje tako ali drugače posvetil Bogu. A ne? Se pravi, je neka sorodna duša, ki je povezana z Bogom in to bakto razveseli, ne glede na to, iz katere tradicije vidimo nekega človeka. Se pravi, mu izkazujemo spoštovanje v srcu. In če nekdo se odloči zares posvetiti Bogu in se in dobi posvetitev, duhovno posvetitev, in to pomeni, da se zaobljubiš izgovarjanju svetega imena, se pravi, življenja po nekih visokih moralnih načelih in duhovnih načelih, da boš svoje življenje posvetil v resnici samo Bogu, je vredno, da mu izkazujemo tudi s telesom spoštovanje. Ne samo v mislih, ampak tudi s telesom spoštovanje. In Rupa Gosvami pojasnjuje, ne, se pravi, tisti, ki je prejel duhovno posvetitev, da mu izkazujemo tudi s telesom spoštovanje. In končno, da še posebej služimo tistim, ki so na visoki duhovni ravni, in Rupa Gosvami pojasnjuje, ki so nindati šunja, hridam ipsita sangalabhaja. Se pravi, da se družimo z njimi in jim služimo tistim, ki so v srcu brez želje po tem, da bi kritizirali druge. To je zelo zanimiva definicija. Ne, se pravi, nindadi šunja, hridam ipsita sangalabhaja. V srcu nimajo nobene želje po tem, da bi kritizirali druge. Ja, se pravi, moramo pozivati ljudi, a ne, bakte, in če kdo je nagnjen k tem, da govori čez druge, čez drugega živa bitja, predvsem čez druge bakte, ni primeren, da bi svoje življenje posvetili služenju njemu, a ne, zaupnemu služenju njemu. In da bi iskali njegovo družbo. Ja. Iščemo družbo torej ljudi, ki so vsaj približno nindadi šunja. Se pravi, brez želje po kritiziranju drugih. Želja po kritiziranju drugih je zelo globoko vsajena v srce živega bitja, pogojenega, ne? Da tako ali drugače ocenjujemo druga živa bitja in s tem prenašamo sebi neko potrditev, da smo mi boljši od drugih. Ja. Okay. To je pomembno, a ne? Potem pa Rupa Gosvami še dodaten vers, ki govori o tem, kako nobena materialna okoliščina, ki izgleda neugodna, ne sme vplivati na naše zaznavanje takega čistega bakte. Se pravi, tak bakta, ki je brez želje po kritiziranju drugih, je lahko na videz bolan, ali pa ima kakšno telesno hibo, je grd, lahko, ali pa pohabljen, ali pa karkoli že, a ne? Kar na videz nas odvrača lahko od njega,
ali pa kakšno govorno pomanjkljivost, ne zna se tako lepo izraziti, ali pa je preveč zadržan, ali pa nima posluha, ali pa ne vem, kakršnakoli že materialna okoliščina, ni merilo, kdo je čisti bakta in kdo ni čisti bakta. V bistvu se ne bi smeli na te pomanjkljivosti ozirati. Ja. Pri čistem bakti. Rupa Gosvami podaja definicijo, da je čisti bakta, ne, se pravi, ki je svoje življenje predal Krišni in je brez želje po kritiziranju drugih. Tako da, to je nekak temelj, na katerem mi gradimo svoj odnos s Krišna in odnos med paktami. Ja. Okay. No, se danes smo kar tole razmeroma potegnili. Zdaj novih vprašanj ne vidim več. Tega komentarja Eda ne razum, Kocija ne razumem najboljš. Bhagavad Gita 9, 26 in 27, če se ne motim, to govori o častilcih polbogov, ki gredo v raj in potem se vrnejo, ko izčrpajo svoje pobožne zaloge, se vrnejo nazaj na zemljo. Ja, in potem Krišna sklene to z mislijo Ananaschintayantamam Yejanah Paryupasate Tesham Nityabhiyuktanam Yogakshemabhamiham. Skratka, da tistim, ki pa po svoje življenje posvetijo služenju njemu, ne, s čisto bhakti, pa on osebno priskrbi vse, kar potrebujejo in varuje tisto, kar imajo. Ne. Se pravi, predvsem varuje našo bhakti in nam daje božanski vid. Ne tak vid, kot ga je dal tukaj Arjuni, tak nebeški vid, ampak nam da transcendentalni vid, da se lahko povežemo s Krišno v ljubečem odnosu. Ja. Okay. Najlepša hvala za vašo pozornost. Naslednji teden ob istem času, na istem mestu, se bomo posvetili 23. verzu Bhagavad Gite v 11. poglavja in nadaljevali našo razpravo. Najlepša hvala za vašo pozornost in Hare Krishna.